FTL Faster Than Light je realno-časovna strategija, prvotno ustvarjena izpod rok dvočlanske indie ekipe Sunset Games. Po kasnejšem fenomenalnem uspehu na strani Kickstarter pa je igra razcvetela v eno izmed najbolj uspešnih indie iger leta 2012. V igri poveljujemo majhni vesoljski ladji, katere naloga je, da zvezdni floti dostavi ključne informacije, ki jih potrebuje v vojni proti uporniškim silam. Ko se enkrat odpravimo na to pot, pa vidimo, da naloga predstavlja kar močan izziv. Tekom igre nas neusmiljeno vesolje zatorej velikokrat potisne v boj, prisili do težkih odločitev ali pa nam na krov ladje pripelje novega člana posadke. Vse to med tem, ko naslovijo krvoločni uporniki. Igra deluje kot simulator vesoljske ladje, kjer se moramo odločiti, katerim sistemom na ladji bomo dali prednost oziroma kateri sistemi so v danem trenutku najbolj pomembni. Imamo ščite, ki nas branijo pred nasprotnikovimi strelki, sistem za kisik znotraj ladje, orožja, motorje in še več drugih sistemov, ki jih lahko kupujemo in nadgrajujemo tekom igre. Z premišljenim ravnanjem za energijo in sredstvi, ki so nam na voljo, se tako lahko rešimo marsikatere navidezno neizbežne situacije. Skozi igro pa z določenimi nalogami odklepamo nove vesoljske ladje, katere so vsaka po sebi edinstvene s svojimi določenimi karakteristikami. Pri vsem tem pa nam pomaga naša zvesta posadka, katera hitro preraste iz začetnih 3 članov v popolno 8-člansko zasedbo. Različne rase z različnimi slabostmi in talenti pa igri dodajo še več plasti taktičnega načrtovanja. Nove člane dobivamo skozi igro po naključnih srečanjih za upravljanjem različnih manjših stranskih misij ali pa jih enostavno najamemo. Posadka lahko določenim sistemom na ladji zviša uporabnost, ugasi požare in je ob enem uporabljena kot stražar v primeru, da se nasprotnik vkrca na naše plovilo. Ravno tako jim lahko ta udarec vrnemo. Ena izmed stvari, ki igro naredi še bolj napeto, je permadeath oziroma trajna smrt. Ko je naša ladja uničena, je uničena zavedno. Vse, kar nam preostane, je, da začnemo vesoljsko potovanje znova od začetka. Isto velja za člane posadke. V trenutkih, ko je naša ladja pod napadom, pa žal nimamo časa žalovati za izgubljenimi življenji, če še želimo videti naslednji delček še neodkritega vesolja. Tako igra postane konstantna bitka za obstoj, ker skačemo iz enega sektorja vesolja v naslednjega, v upanju, da slednji ne bo naš zadnji. Čeprav se na prvi pogled zdi, kot da je FTL Faster Than Light dokaj linearna in površinska igra, se po kratkem preigranem času pogled na njo konkretno spremeni. Zaradi končne smrti, zaradi posadke, o kateri ne vemo nič več kot njihovo ime, in zaradi odličnega igralskega občutka, ko uspešno uničimo nasprotnikovo ladjo. V igri igralec kaj hitro začne ustvarjati svojo zgodbo o peščici onako, ki potujejo po vesolju na samomorilski misiji, ker vsaka odločitev pomeni smrt ali zmago.